glasbeni utrip. Spoštovani poslušalci, lepo pozdravljeni v oddaji Glasbeni utrip. V njej bomo predstavili koncertno dogajanje nekaterih poletnih glasbenih festivalov. Festivala Radovljica in festivala Sevix Brežice, dva koncerta festivala Ljubljana in pa simpozij, zvok in glasba v doživljanju dojenčkov, malčkov in ranljivih skupin. V okviru 35. mednarodnega festivala Noči v Stari Ljubljani je v petek in soboto na Akademiji za glasbo Univerze v Ljubljani potekal mednarodni večdisciplinarni simpozij Zvok in glasba v doživljanju dojenčkov, malčkov in ranljivih skupin. Simpozij, ki je potekal v organizaciji ustanove Imago Slovenije in Radija Slovenija, je del triletnega evropskega projekta BR – Zvočna umetnost za malčke, dojenčke in ranljive skupine, katerega nosilec je Radio Slovenija. Več v prispevku Maruše Frelih. Na dvodnevnem simpoziju Zvok in glasba v doživljanju dojenčkov, malčkov in ranljivih skupin se je v petek in soboto zbralo 24 domačih in tujih uveljavljenih strokovnjakov in umetnikov z različnih raziskovalnih področij. Svojimi prispevki so osvetlili pomen vloge zvoka in glasbe v človekovem najzgodnejšem razvojnem obdobju, pa tudi zvočnega okolja za ranljive skupine, kot so posamezniki z motnjami v razvoju in kroničnimi boleznimi. Razsežnosti najzgodnejših srečanj človeka z zvoki in glasbo je med drugimi preučeval Rajko Muršič. Predstavljene pa so bile tudi obstoječe prakse in potencijali radijske umetnosti, posvečene otrokom in drugim ranljivim skupinam. Skladateljskimi pristopi ustvarjanja kompozicij za najmlajše so se ukvarjale Tara Maja Simonič, Maruša Laure in Katarina Habe. Prav tako je več raziskovalcev, med drugimi Jaka Škapin in Zalka Drglin, v svojih projektih izpostavilo pozitivne učinke glasbeno-terapevtskih prijemov v zdravstvu in potencijalih zvoka kot naravni medicini. Zaznave zvoka preko vida, dotika in vibracij pri gluhih in naglušnih je raziskoval Panajotis Panopoulos, Dana Papakristu in Jorgos Samantos pa se zauzemata za zbliževanje zvoka in gluhote in pri tem sodelujeta z umetnicami in umetniki. For example, Tatiana Remundu, that was the first example, is a deaf artist, hard of hearing, that is working as an. Tak primer je gluha umetnica Tatiana Remundu, ki deluje tudi na področju izobraževanja. Zanimala jo je predvsem raznolikost med gluhimi in naglušnimi. Spekter je res širok, tudi glede frekvenc, ki jih slišijo. Nekateri tudi uporabljajo aparate, drugi ne. Želela je ustvariti delo, ki bi bilo čim bolj prilagojeno posameznim otrokom. As possible for the specific children. But also it was a Labros Pigounis. He made a durational performance with bass sounds. Potem je tu še Lambros Pigounis, ki je ustvaril performans v trajanju z basovskimi zvoki, kar je v Atenah postalo priljubljeno v skupnosti gluhih in naglušnih. Nekoč se mu je približala gluha oseba in mu dejala: "Vi ste gluhi, le da se tega ne zavedate." To nas je spodbudilo, da smo z njim stopili v stik in k razmisleku o tem, kaj je ta oseba s tem mislila. Je govorila o kulturno pogojenih načinih doživljanja zvoka. Potem je tu še, na primer, skupina, ki je zasnovala otipljivi radio. Gre za napravo, ki zvok spreminja v otipljive vibracije. Dana Papakristu izpostavlja še pomen veččutnega pristopa doživljanja zvoka tudi pri tistih, ki slišijo. So for us it's very important to expand the way that we perceive sound, even for the listening majority. Pomembno se nam zdi širiti dojemanje zvoka. Tudi mi, ki slišimo, moramo širiti svoje zavedanje glede tega, kaj se dogaja z zvokom. Premalo poslušamo z našo kožo, telesom, emocijami in umom. Premalo poslušamo na vse različne, spregledane načine. Delo z gluhimi in naglušnimi torej pomeni tudi širjenje načinov poslušanja. Metodologijo, ki smo jo uporabili v delu s to skupnostjo, lahko uporabimo tudi širše, na primer v šolah ali z drugim občinstvom, da bi tako vključili raznovrstne izkušnje poslušanja. In ne nazadnje, zelo pomembno je, da smo vključujoči.
Prav je, da pri širjenju naše perspektive vključimo vse. Ali v našem prostoru delujemo oziroma smo pripravljeni delovati po načelih inkluzije tudi v polju umetniškega udejstvovanja, so se v sklopu simpozija pogovarjali predstavniki kulturnih, umetniških in drugih institucij. Okrogla miza z naslovom Glasba za vse je bila v petek v neposrednem prenosu predvajana tudi na programu ARS. Več član programskega odbora posveta Primož Trdan. Okrogla miza je mogoče tisti del simpozija, ki je najbolj obrnjen na vzven v javnost. Z njo pa želimo preveriti, kdo v našem prostoru se že ukvarja s ponujanjem glasbe najmlajšim. Tukaj na primer Franci Krevh iz Slovenske filharmonije, pa predstavnica Cankarjevega doma. Po drugi strani pa je tukaj tudi vprašanje drugih ranljivih skupin, posameznikov s posebnimi potrebami, kako je njim omogočen dostop do kulture in kako bi vse skupaj lahko še izboljšali v prihodnosti. Torej se išče neke dobre prakse, pa tudi neke modele, ki bi jih morali še razvijati. Kot kaže, se na področju kulture izvaja nekaj dogodkov in festivalov, ki omogočajo seznanjanje z umetnostjo tudi najmlajšemu občinstvu. Slovenska filharmonija v sklopu družinskega bonmaja omogoča stik z glasbo najmlajšim. Tukaj je tudi festival kulturno-umetnostne vzgoje Bobri, ki obiskovalcem nudi brezplačne vstopnice. Novo nastale kompozicije slovenskih skladateljev in skladateljic, namenjene dojenčkom, malčkom in ranljivim skupinam, pa so posebej pomembna novost, saj naslavljajo prav skupine, ki imajo redke možnosti stika z živo glasbo. Direktorica Cankarjevega doma Uršula Cetinski meni, da se poleg posebej organiziranih kulturnih dogodkov za posamezne ranljive skupine kaže predvsem potreba po njihovi sprejetosti. Ampak si prizadevamo, da bi čim več otrok, mladih, čim več obiskovalcev, ki imajo specifične potrebe, prišlo v Cankarjev dom in si ga ogledalo kot takega. In to, kar je že prej gospa govorila, tudi ljudje, ki imajo specifične potrebe, ne tako kot recimo, kot so večinske potrebe, si želijo biti vključeni v nek dogodek, kulturni, umetniški, z vsemi ostalimi gledalci. Ne. Ponavadi, tudi kadar recimo se pogovarjamo o posebnih abonmajih, recimo za starejše osebe in tako naprej, ravno umetnost in kultura sta tisto področje, ki lahko povezuje, zelo uspešno povezuje med seboj ljudi, ki imajo različne potrebe, pa tudi ljudi, ki so različno stari. In ponavadi se pri obiskovalcih kaže želja, da bi gledali predstavo, poslušali koncert, prišli na razstavo skupaj z vsemi ostalimi. Govorniki petkove okrogle mize so bili skupnega mnenja, da je na obravnavanem področju ogromno neizkoriščenih potencialov, tako kar se tiče geografske dostopnosti dogodkov, prostorskih prilagojenosti in finančnih podpor projektom. Kot je povedala predstavnica društva Asociacija Polona Torkar, je v tem kontekstu potrebno razumeti, da kakovost življenja pomeni tudi bogato in kulturno-umetniško življenje. Minuli dvodnevni simpozi Zvok in glasba v doživljanju dojenčkov, malčkov in ranljivih skupin predstavlja začetne korake na dolgi poti raziskovanj in razumevanj, upajoč na nadaljne izboljšave in ukrepe, ki bi omogočili vsem, tudi najranljivejšim skupinam, užiti glasbo, umetnost. Med 12. in 25. avgustom je potekal festival Sevix Brežice. 6 koncertov, posvečenih zlasti po ustvarjanju stare glasbe, je potekalo kar na 4 različnih lokacijah. Na gradovih Brežice, Bogenšperk in Snežnik ter v Hudičevem turnu v Soteski pri Dolenjskih Toplicah. Več v prispevku Katarine Radaljac. Pomemben vidik festivala Sevix Brežice je izobraževanje občinstva. Tako so tudi letos pred vsemi koncerti potekali poglobljeni pogovori z gostujočimi glasbeniki. Umetniški vodja festivala Klemen Ramovš je vse nastopajoče spodbudil k pripravi vsebinsko poglobljenega programa, ki so ga v koncertnih listih obrazložili sami. Otvoritveni koncert je tako ponudil v pogledu glasbeno raziskovanje baročne glasbe z območij današnje Italije in Španije.
Člani ansambla Cuerdas al Pasado, ki ga vodi kitarist in lutnjist Isidor Erazem Grafenauer, so na program umestili glasbo Luigija Boccherinija in Santiago de Murcie. Prek sveže interpretacije, obogatene z improvizacijo in svobodnejšimi izvajalskimi pristopi, so poudarili vplive flamenka in španske ljudske glasbe, ki sta jih oba skladatelja upeljevala v svoj glasbeni izraz. Skladbe Santiago de Murcie iz knjige Codex 4, ki so jo ponovno odkrili leta 1943 v Mehiki, so bile v originalu napisane za kitaro solo. Isidor Erazem Grafenauer jih je za koncert na festivalu Sevix Brežice priredil za kitaro in godala. Sam se je izkazal z dinamično in interpretacijsko razgibano izvedbo, pripovednost in oddaljene ritme flamenka pa so še dodatno oživljala godala. Avgusta je na gradu Brežice nastopil Bach Collegium Barcelona Duo v sestavi Adriana Alcaide, violina, in Carles Blanche Teorba. Predstavila sta se zanimivim programom, ki sta ga naslovila Stilus Fantasticus in Intima, dve barvi lepote. In prav zares smo lahko na eni strani prisluhnili izrazni občuteni izvedbi del Bibra, Šmelcerja in Muffata, ki so virtuoznost in globino baročne violine izkazovali na čustveno odprt in zvočno bogat način. Na drugi strani pa sta nastopajoča odločno in tehnično izpopolnjeno poustvarila tudi drugi koncert Françoisa Couperina, ki je bolj kot po ekstravertiranem podajanju občutkov izstopal zaradi svoje uglajene elegance. Tudi violinistka Adriana Alcaide si pri poustvarjanju stare glasbe dopusti več svobode, a prav to daje poslušalcu še dodaten občutek, da je njen stik s to glasbeno materijo živ, neposreden in pristen. Izrazita artikulacija, efektivne, postopne dinamične spremembe in lepi prehodi med posameznimi frazami so le izraz tehnične izpopolnjenosti in muzikalnosti, a prek njih umetnica zelo odprto posreduje tudi svoje občutke in uživljanje v glasbo. Nagrado Bogenšperk se je 16. avgusta predstavil slovenski ansambel Tacet, ki ga sestavljajo Katarina Nagode, traverso, Mojca Jerman, violina in Martina Okoliš, čembalo. Na program, ki so ga poimenovale Gradus ad Parnasum, so uvrstile dela Giuseppeja Tartinija, Ane Bon, Janeza Krstnika, Dolarja, Johana Jozefa Fuksa in Antonija Kaldare. 22. avgusta je potekal že tradicionalni koncert v Hudičevem turnu, kjer je tokrat nastopil ansambel Pampinea. Občinstvu se je predstavil z zanimivim programom poimenovanim Fortuna nam prizaneseš. Zvenela so dela iz obdobja Ars Nova in Ars Subtilior, med drugim skladbe Mašoja iz kodeksov Chantilly in Cyprius. Več o sami zasnovi programa pa v izjavi članice ansambla flavtistke Maruše Brezavšček. Program je sestavljen iz treh delov. Vsak del je kot nekakšno obdobje našega življenja. Eno je sreča in radost, potem imamo bolečino in obup,
pa upanje in negotovost. Potem imamo kocko, ki ima na dveh straneh vedno isto sliko. So kocko je oblikovala Lene Lekše in potem se šila skupaj s pomočjo Tajde Novšak. In tako bo nekdel publike oziroma prostovoljci, prostovoljke iz občinstva bojo povabljeni na oder, da vržejo kocko in potem bomo izvedli tisti del programa. Na letošnjem festivalu Seviks Brežice je ponovno nastopil španski violončelist Josechu Obregón. Tokrat se je izkazal s solističnim recitalom, ki ga je naslovil Cello Evolution. Koncert je zasnoval kot preplet stavkov iz Bachovih suit za violončelo in prvih solističnih skladb napisanih za ta inštrument. Skladbe je združil v dva zaokrožena, homogena dela in jih izvajal ataka, torej eno za drugo, brez premora. Vsak del je trajal približno 30 minut. Zanimivo je bilo opazovati slogovni razvoj glasbe in postopno naraščanje kompleksnosti glasbenega materiala, dodajanje novih, virtuoznejših prijemov in okraskov. Seveda so Bachove skladbe v tem oziru nekoliko izstopale od preostalega programa. Z njihovimi izvedbami se je solist večera, violončelist Josechu Obregón, izkazal kot pretanjen umetnik in poznavalec stare glasbe na tehnično visokem poustvarjalnem nivoju. Vsaka fraza je bila jasno domišljena, prav tako njena dinamika in artikulacija. Violončelist je vidno užival v izvedbi ter se potopil v svoj glasbeni svet, ki pa je navzven deloval nekoliko nedostopen. Festival Seviks Brežice se je zaključil na idilični lokaciji gradu Snežnik z glasbo Franca Schuberta. Slovenski ansambel Nova Schola Labacensis je pripravil program po zgledu tako imenovanih Schubertijat. Večinoma doživete in mestoma zvočno manj prodorne izvedbe skladateljevih samospevov v interpretaciji štirih solistk večera so povezovali preprosti instrumentalni intermeci. Ti večinoma niso zazveneli prav uigrano, manjkalo je več sproščene, povezane in intonančno bolj izpopolnjene igre nastopajočih. V zadnjem delu koncerta so izmenoma skupaj nastopile vse solistke: Tadeja Pance, Urška Kastelic, Ana Novak in gostja Nadja Magister. Njihovo večglasje je popestrilo in obogatilo zvočno podobo večera, tudi instrumentalna spremljava je bila bolj prepričljiva, pripomogla je k dramatičnosti in doživetosti izvedb. Festival Radovljica, ki je letos potekal med 5. in 22. avgustom, je poslušalcem ponudil 10 slogovno in vsebinsko razgibanih koncertov. Čeprav je osrednji del programa običajno namenjen historičnemu poustvarjanju stare glasbe, so v festivalsko dogajanje vpeti tudi pomembni koncerti redko izvajanih del iz glasbene zakladnice 19. in 20. stoletja. Več o posameznih poudarkih festivala v prispevku Katarine Radaljac in Maruše Frelih. Letošnji festival se je začel z edinstveno glasbeno pripovedjo vokalistke in harfistke Hane Marti, ki je napisala glasbo k starodavnim zgodbam pesnice Marie de France iz 12. stoletja. Na koncertu smo slišali 3 leje pesmi oziroma pripovedi v verzih z naslovi Ljubimca, Nesrečnik in Bisklavret, zgodba o volkodlaku.
Umetnica Hana Marti se že vrsto let ukvarja z novimi pristopi k rekonstrukciji starodavnih pesmi in zgodb pri komponiranju glasbe za ta besedila, ki so pogosto ohranjena brez melodije, pa uporablja srednjeveške moduse ter svojo bogato domišljijo in znanje, ki ga je pridobila tudi med svojim študijem srednjeveške glasbe na Scholi Cantorum Basiliensis. Pravi kontrast intimnemu vzdušju otvoritvenega koncerta je predstavljala izvedba Scarlattijevega oratorija Judita, ki je potekala 7. avgusta v cerkvi svetega Petra. Festivalski baročni orkester, ki je nastopil pod glasbenim vodstvom Domna Marinčiča, so sestavljali uveljavljeni domači in tuji glasbeniki, večinoma strokovnjaki na področju izvajanja stare glasbe. Njihova spremljava pevskih solistov je bila subtilna in angažirana, uvodna simfonija pa je lepo naslikala ozadje dogajanja v Betuliji, obleganem mestu, ki se znajde pod napadom asirskega poveljnika Holoferna. Orkestrska izvedba bojne simfonije je bila še bolj ilustrativna in pripovedna. Sledil je doživet prvi vstop kontratenorista Alexa Potterja v vlogi Holoferna. Poleg Potterja so nastopili še sopranistka Ulrike Hofbauer v vlogi Judite, sopranistka Benedikt Toron v vlogi Ozija, tenorist Colin Balzer v vlogi Achiorja ter basist Lisandro Abbadie v vlogi Duhovnika. Bolj kot virtuozno izvajanje melodičnih koloratur, ki jih je v Scarlattijevem oratorju Le peščica, so do izraza prišli izostreni občutki solistov za deklamacijo ter učinkovito poudarjanje dramatičnosti v recitativih, ki imajo v tem oratorju osrednjo vlogo. Tretji koncert festivala Radovljica je bil posvečen komornim koncertom Françoisa Couperina, na četrtem koncertu pa je nastopil ansambel La Compagnia del Madrigale, ena vodilnih vokalnih zasedb, ki se posveča zlasti izvajanju madrigalov. Sicer se je skupina na festivalu predstavila že dvakrat z Gesualdovimi in Monteverdijevimi madrigali, tokrat pa je poustvarila izbor skladb italijanskih skladateljev tega vodilnega posvetnega žanra 16. stoletja, ki so jih nekoč hranili v arhivu Ljubljanske stolnice. Madrigali Luke Marencija, Andreje in Giovannija Gabrielija, Alessandra Strigia in drugih predstavljajo del glasbenega gradiva, ki je bilo na voljo za družabne in druge priložnosti škofa Tomaža Hrena, ljubitelja in podpornika tako glasbenega udejstvovanja kot izobraževanja. Umetnost madrigala narekuje, da glasba sledi vsebini besedil, zato ni nenavadno, da so se kompozicijske novosti tistega časa najvidneje zrcalile prav v tem žanru. Skladatelji so želeli skozi glasbo prikazati vsebino, občutja ali celo dramatičnost besedil, nastalih izpod peres tedanjih italijanskih pesnikov, še posebej pa poetično glasbena pripoved zažari skozi celostno izpopolnjeno interpretacijo. Pevci ansambla La Compagnia del Madrigale so bili v tem pogledu sprva nekoliko previdni, manj izrazni in intonančno krhki. Občutenost skupnega tonskega izraza so poznaje pokazali v madrigalu Objel me je Amor Andreja Gabrielija, ponotranjen izraz pa so dosegli v Marencijevi skladbi Jočem in ona obraz osušimi na Petrarkovo poezijo. Preplet besed in igre zvočnih učinkov so pevke in pevci prepričljivo podali v Non rumor di tamburi Alessandra Strigia in Tiridoli Oracija Vecchia. Ob koncu druge polovice koncerta so žarele Monteverdijeve madrigalne stvaritve, s katerimi je ansambel La Compagnia del Madrigale v vsej preciznosti in celostnem spoju glasbe in poezije pokazal posvečenost glasbi tega mojstra madrigala. Thank you.
13. avgusta je v cerkvi Marijinega oznanjenja v Velesovem potekal koncert arij iz obdobja med zgodnim barokom in klasicizmom, ki so nastale za glas in obligatno pozavno. To zanimivo zvočno kombinacijo smo lahko podrobneje spoznali in doživeli ob izvedbah članov ansambla Le Filigran. 16. avgusta je sledil koncert glasbe romantičnih skladateljev, ki so v svoja dela vtkali temo smrti. Samospeve, variacije in balade Franca Schuberta, Karla Leva, Johana Nepomuka Humla in Karla Reinekeja sta poustvarila flavtistka Anne Freitag in pianist Gilad Katznelson, ki jih je igral na zgodovinski klavir iz leta 1856. Na 7. festivalnem koncertu z naslovom Intavolatura Božanska renesančna lutnja je 17. avgusta nastopil ameriški lutnist Paul Kiefer. Koncert je bil v znamenju širokega repertoarja skladateljev 16. stoletja, ki so ustvarjali glasbo za lutnjo v času cvetoče dobe tega inštrumenta. Izbran program koncerta so bogatile preludirajoče in plesne skladbe ter priredbe znamenitih vokalnih del za lutnjo različnih skladateljev. Francesca Canove da Milano, najvplivnejšega lutnista vseh časov, ki so mu nadeli ime Božanski, Hansa Neusiedlerja, najplodovitejšega nemškega lutnista, slavnega Johna Johnsona, ki je deloval na dvoru Elizabete I. in številnih drugih. Glasbenik Paul Kiefer nas je skozi izbrane skladbe vodil z izpolnjenostjo tehničnih potencialov, dovršeno interpretacijo in ponotranjeno zvočnostjo. Nežen in prosojen zvok lutnje predstavlja načelo apolinične lepote, za katero se zdi, da ima v sodobni družbi vedno manj prostora. Zato pa je tovrsten dogodek ponudil možnost za ponovno odkrivanje redkeje slišanih zvočnih upodobitev. Tudi na koncertu 19. avgusta je v radovljiški graščini zvenel zgodovinski klavir Blüthner. Solistični recital umetnice Rosalie Gomez Laseras je zajemal dela Beethovna, Schumana in Mendelssohna, izstopala pa je spevna fantazija v G-molu francoske skladateljice Hélène de Montgeroux. Cikel Bachove glasbe se je na letošnjem festivalu Radovljica nadaljeval z njegovimi 6 sonatami za violino in čembalo. Nastopila sta priznana umetnika čembalist Apo Hekinen in violinist François Fernandez. V počasnejših stavkih smo lahko občudovali nadvse miren potek violinistovega loka, note so odzvanjale tudi povsem brez vibrata. Na mestih, kjer sta si glasbenika podajala osnovni glasbeni material, je bilo zaznati povsem organsko pretakanje in fraziranje v obeh inštrumentih. Tudi v hitrejših stavkih je prevladoval nežen zvok violine, pritisk loka na strune je bil minimalen. Virtuozne pasaže sta nastopajoča odigrala z igrivostjo in dobro mero spretnosti. Festival Radovljica je zaokrožila glasbena komedija, ki je ob recitaciji besedila Ibera Leblana z naslovom Obramba Viole da Gamba pred prizadevanjem violine in prevzetnostjo violončela naslikala srditi boj med temi inštrumenti na prehodu med prvo in drugo polovico 18. stoletja. Program je bil sestavljen iz del uglednih gambistov Marena Mareja in Antoana Forquereja ter pomembnih italijanskih skladateljev Francesca Geminjanija, Antonija Vivaldija in Francesca Marije Varacinija. Nastopili so violinistka Haruna Shinoyama, violončelist Enrico Bronci, čembalist Florian Birsak, lutnist Luca Pianca in gambist Vittorio Gelmi. Glasbeniki so skladno s prebranim besedilom ves čas menjavali vloge ponosnih, virtuozno zvenečih inštrumentov in jih tudi prepričljivo izvedli.
Njihovi doživeti nastopi so pričarali celo paleto zvočnih barv in občutkov, od igrive spevnosti do otožnih in občutenih počasi spreminjajočih se fraz. Obiskali smo tudi dva koncerta, ki sta ta teden potekala v okviru Festivala Ljubljana. V ponedeljek je v Galosovi dvorani Cankarjevega doma potekal koncert Kraljevega orkestra Concertgebouw. Koncert je vodil madžarski dirigent Ivan Fischer, ki je vodil izvedbo simfonije številka 7 Gustava Malerja. Malerjeva sedma simfonija velja za eno izmed njegovih najredkeje izvajanih simfonij. Že po premieri je begala kritike, ki niso našli rešitve glede interpretacije na prvi pogled relativno nepovezanih petih stavkov, obenem pa je simfonija za razliko od večine skladateljevega simfoničnega opusa izrazito neprogramska, torej kar se da blizu absolutni glasbi, čisti tonski umetnosti. Vseeno je Malerjev zvočni prstni odtis slišan že v prvih taktih, med drugim v njemu značilnih sinkopiranih ritmih in odrezavi melodiki, tako da spet ne vstopamo v tako neznano zvočno okolje, če tudi se presenečenje v smislu nepričakovanih kompozicijskih zasukov kar vrstijo ena za drugo. Nenavadnost med drugim dodata mandolina in kitara v četrtem stavku, ki zvokovno komaj da dohajata razsežnost orkestra, pa če tudi se je dirigent Ivan Fischer, odlani častni gostujoči dirigent, nad vse trudil z uravnoteženjem dinamike. Tudi izbira ne tako znane simfonije priča o dirigentovi želji, da občinstvu razgrinja manj znan repertoar in dodatno osvetli opus Gustava Malerja, ki je izrekel, da je samo simfonična glasba zmožna izraziti vse, kar je hotel povedati. Kraljevi orkester Concertgebouw se je dejansko izkazal kot pravšnji za izvedbo tako zvočno pestre in izvajalsko virtuozne ter mestoma nenavadne simfonije, kot je Malerjeva sedma. Čeprav zares za nobeno od Malerjevih simfonij ne moremo reči, da je konvencionalna. Nenehne spremembe v tempu, metrumu in dinamiki kličajo po gibkem orkestru izjemnih posameznikov, slogovna raznolikost in gladko prehajanje med resnobnim, liričnim, grotesknim in zmagovitim, pa izjemnega dirigenta, v našem primeru Ivana Fischerja. Tako je vseh pet stavkov te monumentalne, vendar ne spet najbolj monumentalne Malerjeve simfonije zvenelo koncizno, a hkrati na meji izvajalskih zmožnosti. Širokopotezne melodije in harmonije so bučale ob orkestrskih viških, a hkrati so lirični pasusi mestoma ustvarjali skoraj komorno vzdušje. Mi modernisti, je Maler zapisal v nekem svojem pismu, potrebujemo velik aparat, da lahko izrazimo svoje velike ali male misli. Hkrati pa lahko te velike misli interpretira samo zares izjemen orkester, mednje pa brez zadržkov lahko uvrstimo Kraljevi orkester Concertgebouw. Prav tako v sklopu 71. festivala Ljubljana pa sta v torek v Kozinovi dvorani Slovenske filharmonije nastopila stalna gosta najprestižnejših opernih hiš po vsem svetu. Francoski baritonist Ludovic Tezier in čilsko-ameriški tenorist Jonathan Tettelman. Na gala opernem koncertu je bil tudi Dejan Juravič. Sinočni koncert je, kar zadeva operno podobo letošnjega Ljubljanskega festivala, znova navdušil. To je bil že drugi vrhunski koncert, na katerem smo spremljali dva izjemna solista. Ludovica Tezieja, enega največjih svetovnih baritonistov našega časa, in Jonathana Tettelmana, ki velja za eno najuznemirljivejših prihajajočih zvest med tenorji. Prvi je k nam prišel iz Veronske arene, v kateri je 23. oziroma 26. avgusta upodobil Amonasra in očeta Žermona v Verdijevih operah Aida i Traviata, drugi pa iz Salzburga, kjer je avgusta zelo uspešno nastopal kot Macduff v Verdijevem Macbethu.
Francoz je nastopil prvič pri nas, Američan pa drugič. Pred dvema letoma je zelo uspešno upodobil Don Joseja v covidni Carmen, ko smo poslušali le izbrane odlomke iz oper brez zborov in številnih solistov. Spomnimo na julijski koncert Sondre Radvanovski in Piotra Bečale, na katerem je maloštevilno občinstvo z bučnimi aplavzi in vzkliki odobravanja nagradilo solista. Tudi na sinočnjem koncertu, ki je bil iz Križank predstavljen v Slovensko filharmonijo zaradi napovedi slabega vremena, je bilo podobno. Občinstvo ni skrivalo navdušenja nad solistoma, ki sta se predstavila z izbranimi odlomki iz francoskega in italijanskega opernega repertoarja. Francosko obarvani prvi del koncerta z deli Bizeja, Masneja in Sensansa je bil ogrevanje za drugi del, v katerem je kraljeval italijanski patos Ponchiellija, Mascagna, Giordana in Verdija. Zadovoljstvo nastopajočih je bilo čutiti tudi pri obiskovalcih, ki so zares uživali v vrhunskem, brez pretiravanja, dramatičnem, strastnem in čustveno zelo napetem nastopu vokalnih solistov. Seveda je košček k mozaiku uspešne izvedbe prispeval tudi orkester Slovenske filharmonije in dirigent Marko Boemi, ki je prepričal s predanostjo ubrani orkestrski igri. Festival Ljubljana je z letošnjimi gala opernimi koncerti Ane Netrebko, Josifa Ejvazova, Željka Lučiča, Sondre Radvanovski, Piotra Bečale ter že omenjenih Tezjeja in Tetelmana navdušil številne navdušence iz domačih in tujih logov. Ali tako visoko postavljeno lestvico lahko dvignejo še višje? Seznam izjemnih vokalnih solistov je dolg, na imena, ki bodo gostovali prihodnje leto, bo treba še nekoliko počakati, a upam, da bodo znova navdušila vse nas. Hey!
Spoštovani poslušalci, prišli smo do konca tokratne oddaje Glasbeni utrip. Prispevke smo pripravili Katarina Radaljac, Maruša Frelih, Dejan Jurevič in Marko Šetinc, ki sem tudi povezoval oddajo. Oddajo je zvočno oblikoval Jernej Boc.